V soboto 16. novembra ob 19.30 v kulturnem domu Beltinci pričenjamo sezono 2019-2020 s predstavo kulturnega društva Obrež, in sicer njihova gledališka sekcija prihaja v goste s predstavo, ki so jo poimenovali Najbolje prleška komedija Gostivenska štorija. Dragi obiskovalci, drage obiskovalke, ljubitelji dobre, izvirne komedije, vabljeni v Beltince, v kulturni dom, kjer se boste v dobri uri in pol od srca nasmejali štorijam, ki jih prireja življenje povsod, še posebej pa je to zabavno, če so v igri tri dame.